Kaj je bolj pomembno, čisto pravo, dobro vino ali žoga? Vino nogometaše lahko poživi, je prepričan ljubljenec mariborskega nogometnega občinstva, Brazilec Marko Stavares. Ker vino je zelo dobro za kri, za telo, lahko bi bošel malo kozarec vino brez problema. Tudi sicer resni trener nogometnega kluba Maribor pravi, da sta vino in nogomet zelo povezana. Je odvisno, v kateri situaciji, v katerih tekmah. Ene tekme zahtevajo dosti vina, ene tekme zahtevajo nič vina. Za nekdanjega nogometaša Maribora, tudi člana slovenske zlate nogometne generacije, je pomembna le kvaliteta vina. Važno, da je vino dobro, se pravi, ne gledam, kje je. Naslednje besede slišimo redko od kakšnega trenerja nacionalne reprezentance. Bez vina mi sploh ne mogli mi igrati nogometa. Vino nam je vse. Ja, šport združuje ljudi, ne? Tak je tudi šport in vino. Veda, pri nas ni pol časa brez kozarca vina, ne? Voda pri nas ne pride, poštev. Nogomet igra tudi glavni junak resničnostnega šova Ljubezen na deželi. Se tiče nogometa in vina, to vedno gre skupaj, saj iz naše strani, ne, malo delamo promocijo tudi se državi sami Sloveniji, tako da gre eno z drugim skupaj. Ne. In predsednik vinske reprezentance pravi, da vino daje ideje in energijo. Nam da vino dodatno energijo, predvsem pa nam da novih idej. Vinari nogometaši pa dodajajo, več popijejo, boljše igrajo. Slovenska vinska reprezentanca mislim, da vsaj 0,5, ko prije na igrišče. Na evropskem prvenstvu je nujno vsaj 0,5, no. Zdaj mi se držimo bolj na den. Vino bo torej pomagalo slovenski vinski reprezentanci v nogometu do zmage, je prepričan šef reprezentance Danilo Štajer. Na zmago na evropskem prvenstvu v Švici. Na zdravje.